Z nami je kamniški župan, ki ga večina javnosti pozna predvsem kot, sem že omenil, kamniškega župana, vendar je Evropski parlament, Evropska komisija, tako rekoč njegov drugi politični dom. Nam lahko kaj več poveste o tem? Že eno leto, preden je Slovenija vstopila v Evropsko unijo, sem bil član slovenske delegacije kot opazovalec. Države, ki pristopajo k Evropi, imajo leto, 2 leti tudi svoje bodoče poslance, svoje bodoče tudi člane odbora regij. Uradno se reče odbor regij, kjer je 344 predstavnikov, torej vseh članov držav. Naša delegacija šteje 7 članov. Glede na število prebivalcev v posameznih državah določijo tudi število članov delegacije in vsi, torej nas 7, če rečemo v prvi ligi, imamo tudi svoje namestnike. Kajti tega dogajanja je toliko, da težko slediš vsemu. Ne gre samo za plenarna zasedanja, ki ponavadi trajajo 2 dni, ampak smo, ker je majhna delegacija, smo člani slovenske delegacije tudi v 2 ali celo 3 komisijah, no potem pa so tudi sestanki na ravneh političnih skupin, med drugim pa so tudi potovanja, pravzaprav ne potovanja, ampak sestanki tudi izven Brusla. To pomeni, da posamezne države skušajo tudi v praksi predstaviti svoje izkušnje regionalizma, svoje izkušnje na področju, ki jih pravzaprav občine in odbor regij, pokrajine zastopamo oziroma uresničujemo. Se mislite sedaj v naslednjem kratkoročnem obdobju nekoliko bolj intenzivirati v odboru regij? Poglejte, zgodba je pravzaprav čudna, da župani, če želimo veliko nalog opraviti doma, da čim bolj tekoče teče delo, potem je težko slediti vsem dogajanjem in vsem nalogam v odboru regij. Seveda, ko ne bom več župan, lahko postanem oziroma ostanem še član slovenske delegacije, s tem, da se mi bo status spremenil, postati moram seveda svetnik občinskega sveta, to je pa tisto vprašanje, ali se bom odločil ali ne. Je pa res, da bi pa dosti lažje, ko ne bom župan in če bi bil svetnik občinskega sveta in v odboru regij, kajti šele letos februarja smo bili ponovno izvoljeni, bi pa bistveno lažje pomagal ne samo recimo temu Kamniku, ampak seveda celotni delegaciji in tudi kot izkušnje za druge slovenske občine. Kje je boljše politično vzdušje? Tukaj v Evropskem parlamentu oziroma v odboru regij ali na zasedanju občinskega sveta? Moram reči, da je seveda na ravni občine, na ravni občinskega sveta bistveno bolj konkretno, bolj direktno, bolj neposredno in seveda tudi bolj odgovorno. Tu pa je seveda potrebno, žal ali na srečo, ker ni bilo časa, se še nisem prijavil v teh letih kot poročevalec, ampak če se prijaviš za poročevalca določene vsebine, seveda potrebuješ 2-3 mesece, potrebuješ svetovalce, potrebuješ prevajalce, kajti za posamezno vsebino je res potrebno veliko dela. Mislim pa, da te razprave in potem tudi obisk na terenu pa pomeni bogato izkušnjo.